Za izdelavo prenosnika porabimo približno toliko energije, kot bi je porabil pralni stroj, če bi neprekinjeno žehtal 5555 ur. To je približno 231 dni ali pa 1666 žeht perila. Vsak dan uporabimo na stotine različnih predmetov. Da pa jih tovarne izdelajo, potrebujejo energijo. Veliko energije. To pa pomeni tudi izpuste toplogrednih plinov. Z enim samim prenosnikom se proizvede 330 kg ogljikovega dioksida. Pri izdelavi telefona pa je stranski produkt 57 kg ogljikovega dioksida. To pa je še kar slabo za naš planet in posledično za nas. Ena rešitev, da si ne zapacamo zemlje, je, da ugasnemo industrijo. Je pa to tudi lahko še kar neprijetno, če se nam recimo pokvari prenosnik in potrebujemo novega. Ustavitev industrije bi zelo negativno vplivala tudi na ljudi, ki si s tem služijo denar. Delovna mesta pa to. Kaj pa ti predlagaš, da naredimo? Pošli nam video. Medtem, ko čakamo na predloge ali vprašanja sledilcev zelenega omrežja študentov, pa še nekaj dejstev. Prvič. Industrija v Sloveniji predstavlja 24% BDP-ja, torej skoraj četrtino ekonomske dejavnosti v državi. Evropsko povprečje je sicer 16%, kar pomeni, da je slovenski proračun bolj odvisen od industrije kot proračun drugih evropskih držav. Drugič. Industrija je velik porabnik energije v Sloveniji. Porabi skoraj polovico električne energije ali dobro četrtino energije iz vseh virov. Tretjič. Največ električne energije, četrtino vse porabe v industriji, potrebujejo podjetja, ki proizvajajo kovine. Sledijo steklarne ter proizvodnje kemikalij in kemičnih izdelkov. Zato tem panogam rečemo energijsko intenzivna industrija. A te panoge hkrati zagotavljajo 25 tisoč delovnih mest, kar je desetina vseh delovnih mest v slovenski industriji. Zdaj, ko vse to vemo, pa je čas, da se lotimo vaših vprašanj. Na zelenem omrežju študentov se nam je že oglasila Veronika. Slovenska industrija uporablja veliko energije. Iz kje pa dobimo to energijo? Veronika, najlepše hvala za vprašanje. Najpomembnejša energenta v predelovalni industriji sta zemeljski plin in električna energija. Zemeljski plin uvažamo oziroma smo ga doslej uvažali, sedaj pa se zaradi geopolitičnih razlogov in vojne v Ukrajini stanje uvoza zemeljskega plina precej spreminja. Električno energijo pa po drugi strani pretežno proizvajamo sami, uvažamo jo le delno. Kar se tiče proizvodnje v Sloveniji, je kar četrtina električne energije iz termoelektrarn. Kurjenje premoga pa ni najbolj okolju in podnebju prijazno. Ostalo pridobimo iz nizkoogličnih virov energije in sicer malo manj kot polovico električne energije proizvedemo v jedrski elektrarni. Približno petino v hidroelektrarnah, 3-4% pa je proizvedemo s pomočjo sonca in vetra. Zdaj pa bom poklicala dva gospoda, ki vesta, kakšno energijo potrebuje industrija. Gospod Šimonka, gospod Drobnič, pozdravljena. Pozdravljeni. Kakšno energijo potrebuje industrija? Vsekakor je najbolj pomembna zanesljivost oskrbe in ob zanesljivosti seveda tudi ekonomski pogoj oziroma cena po domače povedano. Zanesljivost omogoča kontinuirane delovne procese, proizvodne procese in brez te zanesljivosti seveda predvsem v predelovalni industriji, energetsko intenzivni industriji oziroma industriji materialov, to je kovin, jekla, aluminija, stekla, papirja, kemičnih izdelkov, je ta zanesljivost najbolj pomembna. Še boljše pa je, če smo tudi v državi, v kateri živimo, samooskrbne. Pa naj malo to ponazorim. V bistvu smo glede na to, kako močno industrializirana država smo, se smo na lestvici, tretja najmočnejša industrializirana država v Evropi, ima industrija, predelovalna industrija in pa proizvodnja materialov v Sloveniji je izredno velikega pomena. Zelo pomembno je, da tudi delujemo v nekih nišnih trgih, kar pomeni, da smo si skozi čas že ustvarili zelo visoko dodano vrednost in glede na to, na kak način, za kako učinkovitostjo, visoko učinkovitostjo in na kak oglično neutralni način delujemo, se pravi, da je naš oglični odtis relativno nizek ali pa manjši,
kot ga imajo primerljive proizvodnje izven Slovenije in Evrope, je to za Slovenijo zelo velikega pomena. In ko razvijam to naprej, seveda ta proizvodnja materialov potrebuje tudi energijo za to, da se proizvede, pa ne samo proizvodnja, tudi predelava. Zelo pomembno pa je tudi dejstvo, da je v evropskem prostoru, v evropskem zelenem dogovorju, so ti materiali ključni sestavni element tega zelenega prehoda in brez teh materialov zelenega prehoda zagotovo ne bo, so ključni sestavni del. In če ga bomo hoteli izpeljati, bomo te materiale potrebovali. V Sloveniji, kjer je tako močno zasidrana ta tehnično-tehnološko znanje in pa ta proizvodnja materialov, je to zato izrednega pomena in seveda zaradi tega potrebujemo zelo zanesljivo, zelo konkurenčno, primerljivo ceno energije in pa tisto, kar si želimo je, glede na zadnje aktivnosti, ki se v Evropi dogajajo, da smo tudi čim bolj samooskrbni. Gospod Drobnič, ko ste ravno omenili aktualno dogajanje, kako na industrijo vplivajo nezanesljive dobave plina? Ja, zagotovo vpliva zelo veliko in danes vidimo, da ne samo da ta nezanesljiva oskrba ali pa tveganje neoskrbe z zemeljskim plinom povzroča rast cen zemeljskega plina, povzroča tudi rast cen električne energije, ki se proizvede v plinskih elektrarnah iz tega zemeljskega plina. In glede na to, kako je evropski prostor odvisen od tega zemeljskega plina, je seveda to tudi za industrijo, ki zemeljski plin porablja, izrednega pomena. In vsa predelovalna industrija, vso krožno gospodarstvo in vsa reciklaža na področju industrije materialov, predelave materialov, praktično temelji na tehnologijah, ki vključujejo zemeljski plin. In zato je seveda tudi ta krožni proces reciklaže in predelave materialov neminovno zelo povezan z oskrbo zemeljskim plinom. In če bi prišlo do zmanjšanih obsegov dobav zemeljskega plina, bi seveda imeli pri predelavi in reciklaži materialov ne samo v Sloveniji, ampak v celotnem evropskem prostoru, kar velike težave. Hvala obema. Hvala, Neža, me je veselilo. Lep pozdrav. Industrija torej potrebuje zanesljivo oskrbo z energijo. Pri tem pa je pomembno vprašanje tudi, kako energetsko samozadostna so podjetja. Bojan Ivanc, kar povejte nam vi. Ja, podjetja v bistvu skrbijo za svojo samozadostnost, predvsem zaradi tega, ker nekako želijo ohraniti konkurenčne pogoje poslovanja, torej želijo doseči nekako ugodne stroške proizvodnje in to največkrat dosežejo s tem, da v bistvu imajo neko solarno elektrarno in na ta način si lahko zagotovijo nižjo proizvodno ceno električne energije glede na aktualno tržno ceno. Verjetno pa je to veliko težje v energetsko intenzivni industriji, kot so papirna in kovinska industrija? Torej, panoga električne energije je specifična ravno zaradi tega, ker dejansko mora električna energija v vsakem trenutku proizvesti toliko, kot je poraba. Torej, zelo malo je v bistvu možno shranjevati električne energije oziroma so shranjevalniki električne energije zelo dragi. In posledično obstaja del industrije, ki je zelo velik porabnik in ima zelo velika nihanja v porabi. In ta del industrije dejansko ne more preiti na proizvodno električne energije iz solarnih panelov, medtem ko druge industrije, kot recimo elektroindustrija, to naredi dosti lažje. Tako da določene industrije so to že naredile. Moramo pa se zavedati še druge situacije, torej ni dovolj, da ima podjetje zgolj solarne panele, potrebno je tudi, da imamo omrežje, da zagotavlja priklop teh solarnih panelov, namreč brez tega elementa seveda tudi podjetje ne more proizvesti električne energije. Tako da tukaj je odvisno tako od infrastrukture na ravni elektrodistribucij, kot na nivoju odločitve posameznega podjetja. Torej, po domače povedano, ni zgolj denar tisti, ki odloča, potrebno je tudi zagotoviti v bistvu tehnološke pogoje, da podjetje to transformacijo izvede, tako da predvsem ta industrija materialov, to so veliki porabniki, kot so papirnice, kemična industrija in kovinska industrija, steklarne, ta podjetja v bistvu zelo težko izvedejo transformacijo oziroma elektrificirajo proizvodnjo, tudi pri določenih teh je v bistvu včasih bolj ekonomičen način z vodikom, ampak zopet to so tehnologije, kjer so seveda vložki zelo veliki, podjetja seveda želijo narediti te vložke, vendar na drugi strani seveda to pomeni, da na koncu bo moral potrošnik to prek višje cene plačati,
In seveda, vkolikor govorimo o proizvodih, ki so enostavni, nažalost potrošnik največkrat posega po najnižjem izdelku. In seveda, ključen način na nivoju države je, kako narediti pogoje poslovanja za ta podjetja enaka, da bomo lahko potrošniki na drugi strani se zavedali, da nekako naši cilji glede zelene transformacije ne morejo biti enaki čisto za vsako podjetje. Ker streamanje 10-minutnega videa pokuri toliko energije kot en kotliček, ki nam zavre vodo, mi pa nočemo skuhati celega planeta, šibamo čim hitreje naprej z vprašanjem, ki nam ga je na profilu zeleno omrežje študentov zastavil Tadej. Kako nihanje cen energentov vpliva na konkurenčnost gospodarstva? Za izdelavo mobilnega telefona potrebujemo približno 278 kWh. Mimo grede, s to količino energije bi lahko telefon polnili kar 73 let. Cena te količine energije pa je približno 45 evrov. Za računalnik potrebujemo pa med 900 in 1200 kWh, kar je nekje do 192 evrov. Tudi poraba energije del stroška proizvodnje, ki vpliva na končno ceno izdelka. Zato je tako za proizvajalce kot potrošnike smiselno, da industrija uporablja stroje z največjim izkoristkom energije, torej posodablja proizvodnjo. Vkolikor je cena konkurenčna in na globalnem trgu, kjer slovensko gospodarstvo v večini primerov tudi funkcionira in kamor je usmerjeno in prodaja, je potrebno imeti konkurenčno oziroma primerljive pogoje, kot jih imajo druga gospodarstva v Evropi. Kolikor teh pogojev ni, danes vidimo, da do tega prihaja, naprimer Portugalska, Španija in predvsem skandinavske države imajo bistveno ugodnejšo ceno energije kot ostale evropske države. In seveda tukaj smo mi kot Slovenci v, bom rekel, nekem slabšem položaju vizavi teh držav oziroma ekonomij, ki sem jih omenjal, in to na dolgi rok seveda ni vzdržno. Zato je cena zelo pomembna. Tudi to, da je, bom rekel, so poznani okviri, cenovni okviri za neko daljše obdobje. Ker ti brez tega je težko planirati, težko je sklepati neke nove posle in vkoliko ti cenovni okviri so izredno nestabilni, kar smo priča danes, prihaja do tega, da se seveda nekatere kapacitete, nekatere obrati danes tudi že v Sloveniji, Evropi že v nekaterih državah še pred tem, že zapirajo. Kar seveda ni dobro in ne prinaša nič dobrega. In še zadnje vprašanje, ki ste ga zastavili na profilu Zeleno omrežje študentov. Ali ne bi bilo bolje, če bi bila Slovenija bolj energetsko samozadostna, ker bi tako imeli nižje cene energentov, ki bi dajale tudi konkurenčno prednost slovenskim proizvodom pri izvozu? Ja, meni se zdi, da je odgovor da, ampak ker nisem čisto prepričana in me zanima tudi, kako realen je, bom o tem vprašala Danijela Levičarja. Živjo! Pozdravljeni! Kako realno je torej, da Slovenija postane energetsko samozadostna? Če pogledamo, kje smo danes, smo nekje 80-70% samozadostni, se pravi 20-30% električne energije na letnem nivoju uvozimo. Popolnoma se znebiti te uvozne odvisnosti, zato potrebujemo investicije. Investicije v energetiki pa niso iz enega dneva v drug dan, ampak potrebujejo svoj čas, da se umestijo in potem tudi izvedejo. V roku 10 do 15 let, se pravi nekje do leta 2035, da smo sposobni na realen in izvedljiv način pripeljati elektroenergetiko do samozadostnosti. Se pravi, da bi nekje leta 2035 lahko popolnoma razogličili proizvodnjo električne energije in hkrati tudi bili popolnoma samozadostni. Je možno. Ja, to pa so še kar super informacije. Upam, da nam uspe. Srečno! Skratka, industrija je velik porabnik energije, a hkrati v Sloveniji zagotavlja veliko delovnih mest. Če jih želimo ohraniti, hkrati pa poskrbeti za naš planet, mora biti industrija čim bolj zelena. Zato pa potrebuje tudi zanesljivo oskrbo z nizkooglično in poceni energijo. Video je nastal v okviru spletnega izobraževanja, ki ga za krepitev energetske pismenosti izvaja društvo Enlight, podpira pa družba Eles. Vsebine spletnega tečaja pripravljamo v sodelovanju s projektom Energetski prehod Slovenije. Še več informacij o spletnem prehodu in s tem povezanih izzivih najdeš v spletnem tečaju Enlight. Klikni na www.enlight.com.
ena.lite.si. Nekje tu piše. Mimo grede, ker industrija porabi veliko elektrike, proizvodnja elektrike pa mora biti ves čas v ravnovesju s celotno porabo, da ne pride do motenj in razpada omrežja, je po noči električni tok za gospodinstva cenejši. Manjša tarifa je spodbuda za porabo v nočnih urah in med vikendi, ko gospodarstvo ne potrebuje toliko energije.